sponsor, sei lá, não.
Мир нам. Конечно, вор. Просим воде и мать туда придали рапорт. Воде интервенция. Только то просим сазва и изведла вайо с загрузилом 9.16.25 до 8 гасильцей. Izvedli smo notranje napad in varovanje zunanjega objekta. Prvi večer je izvedla eno zunanje napad, tako eno polnjenje, to je v cesti 20.30, in izvedli gasilci. Dva je vse smo zapravili. Pregled Indija se je štelo na požar za zagotavljanje vode. In uspešno. Vodja intervencije, PGD obrotnica 4, vozila v GVC 24-70 in 4 gasilci sodelovala na vaji. Izvedli smo 3 zunanje napade in polnjenje cisterne. Vaja je razpršna prosto škod počala. Vodja intervencije, PGD obrotnica 5, enota 5, bila na vaji z GVV1, 4 gasilci. Imeli smo branjenje objekta, brez poškod. Hvala. Lahko se vrnete na mesta. Hvala. Tovariš poveljnik, gasilsko društvo Oplatnica je izvedla vajo na gospodarsko poslopje Kovše Martina v Lačni gori 42. Sodelovali smo z 31 gasilci in 6 vozili. Pri vaji ni prišlo do nobenih poškodb, pa vaja je bila uspešno končana. Hvala lepa. Pozdrav! Gospod župan, izvedli smo požar na gospodarskem poslopju, sodelovalo je 31 gasilcev. Vaja je bila zaključena brez poškod. Gasilci na mesto odmor. Spoštovani gasilci, PGD Oplotnica, Cindy in Kevo. Prvič vidim tudi v vaši ekipi ženske. To je še en razlog.